Jestem Ilo Michiełc, po pokliczu Samurar. Svoje delo opravljam že 30 let. S tem poklicem sem zadovoljen. Ta poklic je predvsem delo natančno, se pravi, zahteva eno zbranost. Vsak seveda ni za to sposoben, to je treba nekako videti že v mladosti, če so te stvari lahko primerne, če je človek primeren za to delo. Kakšne so pozitivne oziroma negativne lastnosti vašega poklica? Če začneva s pozitivnimi, je recimo to, da sem na toplem, da sem v prostoru, kjer je klima noter, recimo zdaj v tem poletnem času, da mi ni treba delati nekje na soncu, na enem težkem terenu. Tukaj ni ene relativne nevarnosti, kakšnih telesnih poškodb. Negativno je pa to, da je to dosti živčno delo, da je treba predvsem zbranost in pa potrpežljivost. Ta poklic je meni všeč zaradi tega, ker je delo natančno, ker je čisto, ker pač predvsem z tega, ker nadaljujem tradicijo mojih prednikov. Potem večina dela je sedečega. Mogoče je tukaj ena taka slabša stran tega poklica, sicer pa s tem poklicem sem zadovoljen. Kaj bi sporočili vsem tistim, ki se za ta poklic interesirajo? Zdaj, če so mu všeč pač te mehne zadeve, če mu je všeč ta fino mehanika, bi poročal ljudem, pač tem, ki se za ta poklic zanimajo, da si nekako probajo pridobiti izobrazbo in da lahko nadaljujejo to tradicijo. Še to mi povejte, v času digitalnih ur, ali se z urarstvom da še vedno preživeti? Vsekakor. Treba je sicer nadgraditi znanje, namreč zdaj tiste klasične ure počas grejo v pozabo, prihajajo pa, mislim, so že na sceni že dolgo časa elektronske ure in seveda za elektronske ure treba tudi znanje elektronike. Potem, ko to enkrat obvladaš, je pa to luštno delo in še vedno se da preživeti. Gospod, hvala lepo za vse. Lep dan še naprej. Hvala vam.